Torej, kaj obsega program treh dni Bikers Weekenda? Ja, torej, Bikers Weekend se prične v petek, konča se v nedeljo z brezplačnim zajtrkom. V petek začnemo z koncerti, tu povabimo naše bende iz te naše pokrajine prelepe, pol imamo v soboto, nadaljujemo z panoramsko vožnjo, pol imamo bajkerske igre, malo tak na smešen način. Pol se začnejo spet koncerti, kulturni program, ne? Odkot vse pa prihajajo zbrani motoristi, torej iz katerih držav in koliko jih je približno? Ja, torej, te moram popraviti, tu niso samo zbrani motoristi, ampak tudi posamezno prihajajo, pa se tam zberemo. Prihajajo iz raznih držav, zelo zanimivih, Italija, Avstrija, Nemčija, Poljska, Češka, Mačarska, Rusija, tam Sibirec je bil, enega Japonca smo tu zasledili, pa tudi večina tu Hrvatov, pa Bosancov, pa Slovencov, pa nas je kar, ne, pa kaj smo z Dupleka.